na mango pa na... Tako, tako. Pa ni bilo tako slabo. Lajko bi pa bilo bolj. Ja.
je znam. Torej, s kakšno modelirko ali kaj takega poberete tale oster rob, ki je moteč potem pozneje? Ja, kar poskusi. Ne vem, z... To pa lukne. Sem čekaj. Daj, sem za lahko še, ker je meh. Ne, mora da je. A hočeš imeti tako? Ja. Hey.
Kako moram tu speč? A daj vse za mene pečice, pa? Tako, ja, dobro ti gre. Dobro ti gre, sem dobro. Ja se še malo bom se obrnala. Tak. Okay. Eto, to. Bo plombira to.